Pozdravljeni, dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Moje ime je Janja in današnja tema je zame zelo pomembna. V mojem življenju je imela zelo velik vpliv. Se mi zdi, da mogoče smo Slovenci nasploh taki, da nam zelo veliko pomeni to, kaj si drugi mislijo o nas. Kaj bojo pa sosedi rekli? Zelo pomemben nam je ugled. Ne vem, ne smemo imeti tatujo, ker bojo drugi mislili, da smo drugeraši. Ali pa rabimo imeti zelo lepo okolico, da bojo sosedi videli, kak pač smo pridni. Ali pa dober avto, da bojo videli, aha, ta pa ima nekaj denarja. In ne vem, pač se mi zdi enostavno, da sem nekaj gor zrasla s to mentaliteto, da je zelo pomembno, kako te drugi vidijo. In to me je zelo zaznamovalo in sem celo življenje živela po tem principu, da sem ugajala drugim oziroma, da sem nekako živela po pričakovanjih drugih ljudi. Ne? Nekako imam v svoji podzavesti to, da enostavno je zelo pomemben, da mislim na druge, da ne smem nobenega prizadeti, da nekako karkoli počnem, če slučajno vpliva na druge, da mi ne smem vzbujati negativnih občutkov, ampak pač, da se moram lepo obnašati, da moram biti družbeno sprejemljiva, da bo drugim prijetno okoli mene, da moram poskrbeti za to, da bo drugim fajn v prvi vrsti in da nekako izpolnim njihova pričakovanja in nekako to za sabo potegne tudi veliko stvari, da na konci nimaš prijateljev, si zelo osamljen, zato ker si ne upaš pristopiti k ljudem, ker te je strah, kaj si bojo mislil tep. Hočeš biti sprejet, ampak veš, da nisi popoln in zato nič ne narediš, ne? Mislim, ne pristopiš k ljudem, ne upaš se izpostavljati, ne upaš si, ne vem, delati stvari, ki te dejansko najbolj veselijo. Tak sem se nekako našla med dvema ognjema, med tem, da počnem tisto, kar me zares veseli, ne? Da sledim svoji strasti in umetnosti, ampak na drugi strani pa je ta neka zadržanost in strah pred tem, a ne, kaj si bojo pa drugi misli o tem. Pustila si faks, kaj zdaj delaš s tem YouTubom, dej, ne vem, začni se ukvarjati s čim pomembnejšim, pej nazaj v šolo, pej deli nekaj, kar bo imel smisel, ne pa kar nekaj, ne vem, plavati v zraku ali karkoli že pač počnem. Strah me je res nekih predsodkov ljudi in to ne na neki tej miselni ravni, zato ker pač v vsakdanjem življenju, mislim, v teoriji meni jasno, da pač se ne smem sekirati o tem, kaj si drugi mislijo, ampak to je v meni toliko v podzavesti, da enostavno živim življenje in spoh ne študiram, a ne, ampak karkoli naredim nekako pod vplivom tega, kaj si bojo drugi mislijo meni. In dejansko, ko si nekako razpet med tema dvema ognjema, ne narediš ni česara, ne. Zato, ker na eni strani bi ti rad živel strastno življenje, rad bi bil umetnik in se izražil na vse mogoče načine, na drugi strani pa veš, da neki družba od tebe drugače pričakuje, ne vem, da greš v šolo, da greš na faks, da postaneš neki, da imaš redno službo in nekak pol nič ne naredi, zato ker ta prva stvar si ne upaš narediti zaradi tega, ker pač te je strah, kaj si bojo drugi misli, drugo stvar pa nekak čutiš za tebe, da ni prav. Ne pravim, da ni prav, ampak za tebe čutiš pač enostavno, da ni to, da si želiš drugo pot obraza, ne, da si želiš ustvarjati, ampak ker te je toliko strah o tem, kaj si drugi mislijo, dejansko ne narediš nič. Ne greš ne po eni poti in ne po drugi poti in si samo na sredini in si len in si slabe volje in si depresiven in to ni okej. Dejansko vidiš, da te taka miselnost zelo ovira pri tem, pač, da postaneš najboljša verzija sebe, da postaneš tist, kar pač res ti si oziroma da počneš, kar te veseli in da te mišljenje o tem, kar si pa drugi misli, pri tem zelo, zelo ovira. In sama sem se odločila, da bom zavestno rekla temu stop. Odločila sem se, da bom zavestno začela razmišljati drugače in danes bi rada to delila z vami, ker se mi zdi, da nisem edina, sploh v Sloveniji, ki pač ima težave s tem, da se preveč obremenjuje z mišljenjem drugim, z tem, kaj bojo pa drugi rekli, kaj pa, ne vem, bojo sosedi si mislili pa. Pri meni je zelo problem, recimo, kaj si bojo o meni mislili ljudje, ki so me včasih poznali in so vedela, ne, recimo, kake sanje imam, zdaj pa jih ne uresničujem in zdaj me je malo sram, zato ker enostavno pač nisem, ne počnem tistega, kar sem vedno govorila, da bom in ne, kaj si bojo pa zdaj mislilo me. Skratka, zelo brez veze, ampak pravi, da se o tem pogovarjamo. Torej, prva stvar,
kako prenehati se ukvarjati s tem, kaj si drugi mislijo o nas. Dejansko se ti zavestno odločiš drugače in da narediš tisto, kar te je strah, oziroma ko vidiš, da te tako mišljenje ustavlja pri nečem, da greš vse naprej, čeprav ti je zelo neudobno in neprijetno. Bom dala kar konkreten primer, kaj se je meni naredil. Prejšnji video, ki sem ga posnela, je govoril o hranjenju na otrokovo pobudo in mislim, jaz sem zelo nekaj časa, energije vložila v ta video, mi je zelo všeč, ampak jaz si ga nisem upala promovirati. Nisem si upala ta video objaviti recimo na spletni strani, na Facebookovi skupini, recimo drugim mamicam, za katere je bil video dejansko namenjen. Ampak me je bilo sram. Sram me je bilo, da bi potem mamice v tisti Facebook skupini začele, ne vem, oh my god, kaj še ena, ki bo to po YouTube govorila, ali pa ne vem, nekaj, karkoli, ne. Pač tako mišljenje me je ustavljalo in si tega nisem upala narediti. Ne znam vam povedati, kako zelo me je bilo sram. Ampak sem zbrala pogum, vdihnala sem se nekaj najslabše, kar se lahko zgodi je, da ene tuje ženske o meni začnejo govoriti, da sem pač ena še, ki je mal presmukljena, da objavlja video na YouTubu in sem se odločila, da bom video objavila tam. In sem ga objavila in je bilo to to. Premagala sem strah, naredila sem, kar sem hotla in pač sem bila zelo ponosna na mene, ne, čeprav odziv je bil tako, kot je bil, ampak to nima veze. In to je prav, da pač naredimo, česa se najbolj bojimo in da to pogosto delamo, da ves čas delamo stvari, ki se jih bojimo in da nam to pride v navado, zato ker ko nam bo to enkrat prišlo na navado, nam enostavno ne bo več tako hudo, ker bomo že imeli izkušnje s tem, da pač počnemo vse stvari kljub temu, da nas je strah, kaj si drugi mislijo o nas, a ne. Druga stvar, ki je zelo pomembna, ko govorimo o mnenju drugih, je, da ničesar ne vzamemo osebno. S tem sem se prvič srečala v tej knjigici Štirje dogovori. Zelo je super fajna knjigica za osebno rast, če koga zanima, naj si jo prebere. In avtor dejansko noter zelo dobro razloži, zakaj ne smemo vzeti osebno prav nič, kar slišimo od drugih. Dejstvo je, da vsak od nas živi v svojem svetu, vsak od nas živi neko svojo resnico, ima svoja prepričanja in dejansko ni pomembno o tem, kaj si drugi mislijo o nas, zaradi tega, ker je to samo odsev njih samih, to je odsev njihovih prepričanj, to, kdo oni so, kaj oni mislijo, da so, kako oni gledajo na svet in to nima absolutno nobene veze z nami. In to velja tako za kritike, kot za pohvale. Recimo ne vem, če ti nekdo reče, da ti si pa zdaj, recimo, želiš YouTube kanala, ne, in ti nekdo reče, ne, si zmešana, ne to narediti. Veš, kako je to sramotno, no, halo, kaj se bojo pa drugi misli, recimo, ne. Če ti nekdo da tako mnenje, je dejansko samo to njihov strah, oziroma oni si tega ne bi upali narediti, njih je to sram narediti, ne, to nima nobene veze z vami, kaj pa, kako pa naj on ve, da je vas sram, ne vem, začeti YouTube kanala, ne, njega je sram in zato vam pa on da ne tega narediti, zato ker je sramotno, recimo, to je samo eden izmed primerov. Tako da ja, preberite si to knjigo, in ničesar ne jemljite osebno. Tretja stvar je, da to se tiče predvsem naših produktov, naših izdelkov recimo, oziroma pač temu, kar počnemo v življenju. Pomembno je, da se zavedamo, da ne moremo vsem ustrežiti. Nikoli ne bomo mogli vsem ustrežiti. Vedno bojo ljudje, ki jim ne bomo všeč, ki ne bojo imeli radi to, kar počnemo. Vedno se bojo najdli ljudje, ki bojo na svet gledali povsem drugače kot mi in bojo stvari, ki jih mi počnemo, absolutno brezvezne, blesave, kar neki, in to je prav. Recimo, karkoli počnemo, če imamo nek produkt, ki ga bi radi delili med drugim ljudi, nikoli ne rečemo, da je ta produkt namenjen vsem. Zato, ker je to nemogoče. Nemogoče je, da z enim produktom zadovoljimo potrebe vseh ljudi. Vedno se nek produkt, oziroma nekaj, kar počnemo, nanaša le na specifično skupino ljudi. In isto je recimo z mojim YouTube kanalom. Namenjen je ljudem, ki so tako kot jaz, ne bi mogoče malo zgubljeni v življenju in si želijo ustvariti nekako bolj spopolnjujoče življenje. Ne? Ni zdaj to namenjen, ne vem, tam nekomu, ki že točno ve, kaj hoče v življenju in tak nima kaj gledati recimo mojih videov. In če bo tak človek gledal moje video, ja avtomatsko, da jih bo kritiziral, kaj pa jaz tudi nekaj blebetam, a ne, recimo.
In to je pomembno, da se zavedamo, da so naši produkti samo za specifične ljudi in ti ljudje bojo to absolutno oboževali, medtem ko drugi jim bo šlo absolutno na živce in to je prav. Dejansko, ko kreiramo, dajmo gledati na to tak, da moramo ene ljudi s tem spraviti ob živce ali pa da počnimo neki, ko damo neki na trg, recimo, ne vem, knjigo ali pa kakršenkoli svoj izdelek, rečemo si, da ja, s tem pa hočem neki ljudi, recimo, da bojo absolutno skritizirali mojo knjigo, da jim absolutno ne bo všeč, zato ker, če obstaja en pol ljudi, ki jim to ni všeč, bo obstajal drug pol ljudi, na katere pa, ciljamo, a ne, to so tisti ljudje, ki bojo absolutno oboževali naš izdelek in jim bo to absolutno všeč in bojo z nami in živeli z nami in, a ne, na te ljudi ciljamo in, to je tisto, kar pač nam naj daje pogum, a ne, tisti drugi pa so tam in pač se ne oziramo na njih, a ne. Četrta stvar pa je ta, da moramo mi prenehati imeti predsodke o drugih ljudeh. Zato, ker v bistvu, ko rečemo, da nas je strah o tem, kaj si drugi mislijo o nas, je ta strah samo v naši glavi, a ne. Saj ne vemo dejansko, kaj si drugi mislijo o nas, ampak si mi začnemo namišljati zadeve, kaj si bi lahko drugi mislili o nas, ne vem, da smo taki pa taki, a ne, in to je vse samo v naših glavah. To si mi izmišljujemo. In dejstvo je, da če imamo mi predsodke do drugih, bomo mi pričakovali, da imajo tudi drugi predsodke do nas in pač nas bo tega straha, ne, če nas je strah predsodkov drugih. In najboljše je, da recimo, da pač prenehamo imeti mi predsodke o drugih ljudi, da sprejmemo vse, da se zavedamo, da smo vsi ljudje in smo vsi ranljivi in vsi obsojamo in smo vsi imamo slabe dneve. In pač to enostavno sprejmemo, da se tega zavedamo in da prenehamo o drugih misliti slabo. Recimo, da dam svoj primer. Vedno sem za depresivne ljudi govorila, kak so šibke osebe, kako ne zmorejo se postaviti na noge, kako ne zmorejo najditi, ne vem, nekega bistva v življenju in sem vedno govorila, da je to trend, da v resnici niso depresivni, ampak da se sam neki tamle smilijo sami sebi in da delajo žrtve iz sebe in kak je to pač absolutno brez veze in naj že nehajo. Pač takšno mnenje sem jaz imela o depresivnih osebah. Vse dokler nisem jaz imela takega obdobja in sem spoznala, da ja, to je pa res en brezizhoden položaj, ko ne moreš dejansko tako plivati na njega oziroma je zelo, zelo težko se nekak prebroditi ven iz slabe volje in iz pač negativnih misli. Ampak še vedno, kljub vsemu, ne, pač tako mnenje sem imela recimo jaz o depresivnih ljudeh. Čeprav sem tudi jaz mogoče bila depresivna recimo in sem to obsojala, ker jaz nisem hotela biti depresivna. Nisem hotela, da me drugi vidijo tako. In to me je bilo zelo sram in a ne, zato ker sem jaz tako mnenje imela o depresivnih ljudeh, sem se pol bala, da bi drugi imeli tako mnenje o meni in pač začaran krog, ni fajn. Ali pa ne vem, drugi primer je ta, da recimo, ko sem hotela začeti z YouTube-om, ampak nisem zato, ker me je bilo strah o tem, kaj si bojo drugi ljudje mislili o men, je največja fora o tem, da sem si jaz od drugih ljudeh, ki so začeli YouTube mislil, pa Dejno, kak si otroči, da to začneš, ali pa ne vem, da se ti gre sam za denar, ali pa sam za uspeh in za slavo. In sem dejansko pač toliko gledala druge ljudi in ko sem jaz hotela to začeti, avtomatsko, da so ti predsodki prišli na dan in me je bilo strah, da bi si drugi to v meni mislil, ker sem si jaz to drugih misla. A ne, čeprav sem pa jaz začela zdaj iz enih čist drugih razlogov, me je bilo strah tega, a ne. Tako da to, recimo, je drugi primer. Torej, peta stvar, da prenehamo se sekirati o tem, kaj si drugi mislijo o nas, pa je ta, da začnemo imeti radi sebe. Vem, da se to sliši absolutno klišejsko, ampak dejstvo je, da moramo mi vedeti svojo lastno vrednost, da moramo si upati, ustvarjati in živeti po naše in biti samozavestni v tem, kdor mi smo, ker šele takrat, a ne, bomo nekak prenehali se obremenjevati s tem, kaj si drugi mislijo o nas. Ampak to je seveda moje razmišljanje o tem. Rada bi vam sam povedala res, da nič ni prav in nič ni
narobe, če živimo po pričakovanjih družbe in smo v tem zadovoljni, super, tudi prav, če pa pač čutimo, da ni to to za nas in da hočemo iz življenju, ne vem, uživati, raziskovati, ustvarjati malo drugače, je pa tudi to prav. Samo pač bodimo, dovolimo si, da smo, kdor smo in da pač počnemo tisto, kar nas resnično veseli in se ne ozirati na druge, kaj si drugi mislijo. Ne, to se mi zdi zelo pomembna zadeva. In zato sem se odločila posneti ta video, ker se mi zdi zelo pomembno na začetku ustvarjalnega življenja, na začetku, ko začnemo si ustvarjati življenje, ki si ga želimo živeti, je to ponavadi prva stvar, ki nas ustavi, ojo, kaj bi pa drugi rekel. In zato sem se odločila, da začnem s tem, ker sem mogla tudi sama to premagati, da sem lahko danes tukaj in da lahko danes snimam videe. In upam, da vam je bil ta video všeč, še več takšnih sledi, upam, da vam je kaj pomagal. Definitivno, če se najdete v tem, upam, da vam bo kmalu uspel prebroditi te strahove in da boste začeli ustvarjati. To je pa tudi vse za danes. Lajkajte video, če vam je všeč, naročite se na moj kanal in upam, da se kmalu spet vidimo.